Și prima sina rodiki crepe ne docea ca dan, da cole soțe codi, crepiri sita go pregna. Da roia, rasposa, le brate sose bomeiac, gospe in gospodje, dragi sokrajani, prav lepo vse pozdravljam, še posebno predsednico Zveze kulturnih društev Grosuplje, gospo Majdo Fajdiga, župan dr. Peter Verdič, ki se srečanja ni mogel udeležiti, pa vam želi prijeten večer. Zbrali smo se na že tradicionalnem večeru pod lipo, koncert zborov in pevskih skupin Zveze kulturnih društev Grosuplje, ki ga posvečamo prazniku slovenske državnosti. Ta dan obeležujemo spomin na 25. junij 1991, ko sta bili sprejeti deklaracija o neodvisnosti Slovenije in temeljna ustavna listina o samostojnosti in neodvisnosti Slovenije, ki sta bili slovesno razglašeni naslednji dan, 26. junija, na Trgu Republike v Ljubljani. Nepozabne pa nam iz tistega večera ostajajo besede prvega slovenskega predsednika Milana Kučana, ki je dejal: danes so dovoljene sanje, jutri je nov dan. In prav ta novi dan, 27. junij, je obrnil nov list v zgodovini slovenskega naroda. Z napadom Jugoslovanske ljudske armade se je pričela 10-dnevna slovenska osamosvojitvena vojna, v kateri je Slovenija ohranila neodvisnost. Ivan Cankar, pisatelj, esejist in politik, čigar stoletnico smrti obeležujemo letos, zato Cankarjevo leto, je v Kurentu zapisal: o domovina, ko te je Bog ustvaril, te je blagoslovil z obema rokama in rekel: tot bodo živeli veseli ljudje. Pesem bo njih jezik in njih pesem bo vriskanje. Ali slovenska beseda je beseda praznika, petja in vriskanja? Iz zemlje same zveni, kakor velikonočno potrkavanje, in zvezde pojo, kadar se na svoji svetli poti ustavijo, ter se ozro na čudežno deželo pod seboj. Vesela domovina, pozdravljena iz veselega srca. Za slovesen začetek so nam združeni pevski zbori pod vodstvom Fernanda Mehijasa zapeli našo državno himno in evropsko odo radosti. Zdaj pa poslušajmo, če na slovenski zemlji še živimo veseli ljudje, kakor je rekel Ivan Cankar pred slabimi 90 leti. Najprej vabim
ženski pevski zbor Lastovke, kulturnega društva Lastovke, pod vodstvom Mojce Intihar, da se nam predstavi s pesmima Popotnik in Ropoče mlin. Za njimi pa pevce moškega pevskega zbora Korona, kulturnega društva Pesem Grosuplje, ki nam bo pod vodstvom Mateja Volka zapel Gore in Jadransko morje. Oh.
Светила, косо ядра, нігі мій.
24. marca je minilo 120 let od rojstva našega rojaka Luja Adamiča, ki je s svojimi velikimi življenjskimi odločitvami ime male graščine Prapoče, Grosuplja, Slovenije in takratne Jugoslavije ponesel v širni svet. Luj Adamič, slovenski izseljeniški pisatelj, neutruden borec za pravico in mir, je večino svojih del posvetil družbenim, kulturnim in socialnim vprašanjem obeh domovin, Slovenije in Združenih držav Amerike. V spomin na prodornega pisatelja in političnega aktivista je bilo od začetka letošnjega leta organiziranih vrsto različnih dogodkov, povezanih v projekt iz mnogih dežel. Zato smo tudi današnji večer pod Lipo zasnovali tako, da bomo med posameznimi sklopi zborov prisluhnili kratkim odlomkom iz njegove knjige Vrnitev v rodni kraj in tako podoživeli domače kraje in ljudi. Luj Adamič je namreč ljubil svojo rojstno domovino, s posebnimi čustvi čutil in imel neskončno rad svoje ljudi tu v domačih krajih. S svojimi čustvi je ostal do zadnjega diha Slovenec. Vabim mešani oktet Polica, kulturnega društva Polica, pod vodstvom Emila Kovačec, ki nam bo s pesmima Moj dom in Če so tiste stezice vzbudil ljubezen do domačih krajev. Za njimi pa ženski pevski zbor Na smeh kulturnega društva Teater Grosuplje, zborovodkinjo Karolino Repar, ki se bo pridružil s pesmima Rasti rožmarin in Venčkom narodnih. Oh,
nekega dne v začetku aprila je rekla Stela, seveda bova obiskala tvojo družino na Kranjskem. Očitno je mislila, da je to nekaj samoumevnega. Seveda, sem rekel. Seveda, sem neslišno ponovil sam pri sebi, na to pristavil na glas. Obisk pa bo kratek, za kakšno popoldne namara. Rekla je. Nenadoma sem se zavedala, da imaš svoje ljudi tam na Kranjskem. Ugajam izvok imena in zanima me, kakšni so. Prisluhnimo zdaj moškemu pevskemu zboru Samorastnik, kulturnega društva Samorastnik Žalna, ki nam bo pod vodstvom Draga Zakrajška zapel pesmi Oj, dober dob in Tam v štajerski deželi. Za njimi pa ženskemu pevskemu zboru Magdalena, kulturnega društva Vokal Grosuplje, pod vodstvom Emila Kovačec s pesmima Po jezeru blistri glava in Nocoj je ena luštna noč. Sorry, God.
Farjan. Все це є за близьке тано, ладеучке вешні бро. Все це є за близьке тано, ладеучке вечні бро. Послушайте, віде кліта, хай серцушко згодно є. Хай помагали боліце, попристріляно серці. Хай помагали боліце, попристріляно серці.
Mater, ki me je čakala, kakor sem se domislil v tem trenutku, na istem prostoru na našem dvorišču, kjer sem se poslovil od nje leta 1913, me je resko zbodel srce. Postarala se je in telo ji je skujšalo. Njeni lasje so bili sivi in redki, oči in lica upadla. Toda, ko me je objela, mi je postalo jasno, da je še zmerom čila in krepka. Nenadoma mi je postalo žal, da ji nisem pogosteje pisal. Hotel sem ji še nekaj povedati, toda kaj naj bi bilo tisto. Moj prav tako osiveli in skušeni oče mi je pomolil tresočo se nagubano roko, toda kljub svoji starosti je bil nasploh zdrav in umsko popolnoma pri močeh. Nasmehnil se je in rekel, slednik si prišel, pozdravljen si. Mladinski pevski zbor Brevis, kulturnega društva svetega Mihaela Grosuplje, nam bo pod vodstvom Jakoba Barbo zapel pesmi Vse najlepše rožice in Ej tedaj, za njimi pa moški pevski zbor Šmarje Sap, zborovodkinjo Tino Jerman, o Kresu in Krančičev Juri. Ne, da bi vabil me na usne.
Ja sem Krančičev Juri Marička od Priduri, ha, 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 ha. Sem Zauberfan, ma čisto ugman, ma čisto ugman, pa manca od Priduri, ja Juri, koj od Kuri, ha, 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 ha. Шкарянчик се в люст прилетує, се фанту посмехує, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Дома встав, папі бів здрав, папі бів здрав, папі бів здрав, бів здрав, здрав. Dežela je bila videti zelo lepa, čeprav seveda ne tako, kakor lani maja. Ko je najin vlak hitel proti Trstu, so v bližini železniške proge ogledala kmeta za plugom. Bil je podoben mojemu bratu Stanu, velik, koščen,
sklonjen nad ročicami pluga. Veliko dostojanstva je bilo v njegovem opravilu. Zakaj ne more biti svet urejen tako, da bi lahko oral in obdeloval zemljo v miru vse svoje življenje? Ko smo se peljali mimo njega, je prišel do konca brazde. Pobrisnil je z očmi kvišku in pomahal. V grlu mi nekaj neznansko stisnilo. Sedaj pa vabim še vokalno skupino Brinke, kulturnega društva Šentjurski oktet, zborovodkinjo Tino Vahčič, ki nam bodo zapele pesmi Moj rodni kraj, moj rodni dom in Sonce sije na Portorož, ter kot zadnje ženski pevski zbor Biser kulturnega društva Lotos Grosuplje z borovodjem Fernandom Mehijas, ki nam bodo zapele Šopek narodnih in življenje.
Zlata zarja, jeklena grot ni sili kos viharja, zbudite se, omamljena kardela. Enotnost te pogube bo otela, trpino naj bo dana pes denarja, usodo boljšo naj si sam ustvarja, a judež naj na čelo da pepela. Dovolj, odpusti moja domovina, augur napoveduje dan vstajenja, mineva v upu bolečina. In dan prihaja boljšega življenja, še dalje bolj spoznavaš mati sina. Umrlemu zdaj ti daj zadoščenja. Na Lujsa Adamiča smo strnili z magistralami sonetnega venca, ki ga je našemu rojaku napisal in posvetil Mirko Kuhelj, publicist in tajnik Slovenske narodne podporne enote. Zdaj pa vabim vas, spoštovani pevki in pevci in pevke, da se postavite tako kot na začetku, vidim, da že sami znate, po skupni pesmi z naslovom Planinsko, ki nam jo boste zapeli pod vodstvom Fernanda Mehijasa. Vas pa vse lepo vabim, da se pridružite tukaj le za vogalom. Če ima kdo prekratke rokave, lahko tudi noter pod streho, da ne bo jutri kdo slišal, kako so že šmarci zapeli. Pa bi doma ostal, pa bi bil zdrav. Ob prigrizku vas vabim še za kakšno medsebojno skupno besedo. Saj je naj bo vsekakor praznik državnosti tudi čas naših skupnih trenutkov. Pribi se dela dan, pribi žarile, vrat je levan na dan na vrt, danije, pripi je to, na hoto, svet je mjero, da je jedna, tukaj si je preskrbi, tukaj daš je sve je jedna. Pribi se dela dan, pribi žarije, rad je levan na dan na vrplani. Vrn pod nivo čisto jasno, tam se duh telu krepi. Vrn lepo naravo krasno, tam obraze nam zvedri. Na planine vejo žarije,
Klavske zveze kulturnih društev pa našega Luka, pa Biser, ki je bil soorganizator današnjega večera.